Drage gledalke in dragi gledalci, dobro večer. Dobrodošli v oddaji Signal, kjer se bomo danes posvetili ene izmed najbolj razpravljenih tem. Drogam s posebnim poudarkom na marihuani. Tema, ki burka duhove, odpira različne vprašanja in izzive ter zajema ogromno različnih področij. Nocoj bomo raziskali številna vprašanja o povezavi z marihuano in drogami na splošno. Pogovarjali se bomo o učinkih drog, družbenih posledicah, pravnih vidikih ter prednostih in slabostih legalizacije. Nocoj so z nami. Odvetnik Gašper Friškovič. Dobar večer. Dobar večer. Profesorica Tamara Lah Turnšek, nekdanja direktorica Nacionalnega inštituta za biologijo. Dobar večer. Dobar večer. In Milan Krek iz Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Dobar večer. Večer. Industrija prepovedanih drog se kljub vedno večjim naporom držav za njeno izkorenitev še kar širi. Za nekatere države se poslužujejo mičkan bolj liberalnega pristopa k temu, nekatere pa k absolutnim prepovedim. Kako vi gledate na oba ta pristopa? Kaj so njihove prednosti in slabosti? Gospod Friškovec. Hvala za vprašanje. Mislim, da nas zgodovina uči oziroma lahko vidimo na področju preteklih izkušenj, da prohibicija ne deluje. Lep primer tega je prohibicija alkohola v Združenih državah Amerike, prohibicija opija na Kitajskem, kjer se je izkazalo, da stvari ne delujejo. Ne samo to, v Združenih državah so ugotovili, da je bilo negativnih učinkov, se pravi pridruženih negativnih učinkov prohibicije, mnogo več, kot je bilo negativnih učinkov same uporabe alkohola. Prohibicija je povzročila prvo, bom rekel, nastanek organiziranega kriminala, ki ga pred tem pravzaprav nismo poznali. Potem se je razvil s tem, da se je začela proizvodnja alkohola, začelo se je tihotapljenje alkohola iz sosednjih držav in tudi v Združenih državah so kmalo ugotovili, da prohibicija ne deluje in so po, mislim, nekih 13 letih potem dokončno ukinali. Tako da po moji oceni je odgovor na to zelo enostaven. Prohibicija ne deluje, potrebno je nek logičen pristop temelječ na podlagi raziskav in na podlagi tega urediti določeno področje. Gospod Krek, pa vaš pogled? Ja, moj pogled je tak, da to področje potrebuje zelo dobro regulacijo. Ne? Ker imamo opravka z substancami, ki so tudi zdravilne, ne? Nastopajo v bom rekel, v treh funkcijah so zdravila, so strupi in so tudi droge. A ne? Tako da imate vse tri, bom rekel, funkcije. Zato mora biti država pametna in to zregulira tako, da je to primerno času in potrebam ljudi in tudi potrebam časa. Stvari se pač spreminjajo. Ne? Psihoaktivne snovi so bile naše spremljavke od samega začetka, da temu tako vemo, ker je to, ker imamo pač tudi center, na katerega pač vplivajo, ne? To je center ugodja in tudi naši predniki so iskali ugodje v tem, ne? Tudi naši predniki so imeli probleme in tudi naši predniki so regulirali stvari. Pa če gledate Kitajce, pa če gledate Egipčane, Grke, Rimljane in tako naprej. Torej, tudi mi moramo znati zregulirati stvari tako, da imamo čim manj škode in da imamo čim več koristi od teh substanc. To je ključno. Najti je treba en kompromis in se izogniti nepotrebnim konfliktom, ki nobenemu nič ne prinesejo. Gospa Lah Turnšek, kako pa vi gledate na ta problem in tudi morda za lažje razumevanje definirate, kaj pravzaprav je droga? Ja, hvala lepa za ravno to vprašanje. Tudi sama sem hotela prav to izhodišče, torej kaj je droga in kaj je zasvojenost. Z drogo smo zasvojeni, vendar pa vsaka zasvojenost ni droga. Mi smo zasvojeni, na primer, tudi s hrano, s čokolado, z raznimi razvadami, karkoli pač, kar nam ne prinaša, lahko prinaša zadovoljstvo, lahko pa same težave s to zasvojenostjo, tako da to sta dve različne stvari. In glede prepovedi, kot je gospod Friškovec že povedal, je seveda prohibicija nekaj, prepoved je nekaj
najslajšega. Že iz Biblije vemo, da je prepovedan sad najslajši. In seveda to je eno od meril tudi, ki je prav danes posebno med mladimi zelo, zelo pomembno. Če je kaj prepovedano, je seveda zelo zanimivo. Vendar pa se moramo ločiti med različnimi vrstami drog. Že sami ste tudi omenili težke oziroma trde in mehke droge. In tukaj je pomembno, da seveda tiste droge, ki so zdravju škodljive, zelo škodljive, tiste bi bilo treba zelo omejiti, regulirati, se strinjam, regulirati, ne popolnoma prepovedati, vendar pa tiste, ki ne, ki so celo zdravilne, kot marihuana oziroma bolje rečeno kot konoplja, kot rastlina sama, tiste pa je nesmiselno prepovedovati. Kaj točno pa so trde, kaj so mehke droge, kaj so zdravju škodljive droge, kaj niso že zdravju škodljive droge, gospod Krek? Ja, hecen je nekako, govorimo, da je recimo trde droge, a ne, jaz pravim, to je recimo kakšen metamfetamin kristalna, ne, ki je tak trden kristal, ne, pa je trda, ne, pa mehka je pa recimo, kaj vem, konopra recimo, ki je mehka in tako naprej. To je čist neumna razdelitev. Ne. To najboljše čim prej pozabimo. Ne. V bistvu imamo pač cel nabor, kot je že profesorica rekla, psihoaktivnih snovi, ki jih moramo pač zelo dobro poznati, vedeti, kaj so njihove dobre lastnosti, kaj so njihove slabe lastnosti in dobre lastnosti pač upeljevati v zdravljenje, v ne vem, zabavo, kakorkoli že, in pa se izogibati negativnim lastnostim. Recimo, zelo pomembno je, da vemo, da heroin lahko overdoziraš in da tudi umreš. In za tega se moraš tega izogibati. Ne? To se pravi, treba na pravi način uporabljati to drogo, da je ne boš umrl zaradi tega. Ne? Zato je tako pomembno. Druga stvar je pa ta, ne, da imamo mi, moramo vedeti, da imamo mi pa center ugodja in ta center ugodja je zelo pomemben zato, ker zaradi njega se tudi razmnožujemo, ker drugače se ne bi razmnoževali, nas ne bi bilo tukaj, ne, če ne bi imeli centra ugodja. In center ugodja je pravzaprav tisti, na katerega delujejo te psihoaktivne snovi. In seveda tudi motijo tudi reprodukcijski sistema, ne, pri bolniku, ki je pač odvisen. Zato je tako pomembno. Druga stvar je pa pomembna to, da so te droge sposobne človeka nekako odtujiti od realnega življenja, ne, in narediti veliko škode njemu, ne. In to, zato je zelo pomembno, da mi ljudi učimo. Učiti jih je treba, da je kakšne so droge, kako učinkujejo, kaj se sme, kaj se ne sme, kako se jih sme uporabljati, kako se jih ne sme uporabljati in tako naprej. In na ta način mi lahko največ naredimo. Veliko več kot z represijo, veliko več kot z zaporom. A veste, mi, naša kultura, naša civilizacija je bila toliko nora, da je zapirala bolnike, ne? Odvisne od drog, jih je zapirala po 7 let, po 8 let. Ne? Advokati so jih branili in tako naprej. In počasi ugotavljamo, ne, da je to res noro dejanje in da se to pač ne sme početi, ne, da je to neetično. In zato se ustvarjajo pač programi, kjer lahko te ljudje se ozdravijo, ne, pač obranijo odvisnosti in čisto normalno zaživijo. Jaz delam v enem takem centru, a ne, in vem, kako to zgleda. Zelo težka borba je, a ne, ker ta zasvojenost je v bistvu ni zavestna, ampak je podzavestna in mi jo moramo pa z zavestjo odgnati, če lahko rečem tako. In zato mora človek zelo veliko energije vgraditi. In druga stvar, ki nas učijo droge, je, da človek zelo težko sam ozdravi od odvisnosti. Nujno potrebuje pomoč okolja, skupnosti, in da lahko zaživi novo življenje. Sicer se konča na Prešernovem trgu kot brezdomec. Zdaj ste odprli zelo pomembno temo, na katero se bomo vrnili čez par trenutkov. Pred teme pa zanima gospod Friškovec, kako pa je zakonodajno, trenutno urejeno področje drog v Sloveniji, kako je to v drugih državah Evropske unije?
Ja, se pravi, če se morda osredotočimo na konopljo. Konoplja kot rastlina je v Sloveniji na seznamu prepovedanih drog, skupaj z učinkovino THC. To je posledica dejstva, da je, bom rekel, to določeno na, bom rekel, nadevropskem nivoju že na področju oziroma z konvencijo Združenih narodov iz leta 61 o prepovedanih drogah in še nekaterimi drugimi in konec koncev tudi z evropskimi predpisi, ki se delno potem sklicujejo na ureditev oziroma predpise Združenih narodov. V Sloveniji bi so je konopla neka, oziroma tako bom rekel, neka fama obstaja, da je industrijska konoplja, to je pa dovoljeno in to pa lahko imaš v posesti, kar ne drži. To se pravi, tukaj se sicer mnenja morda močkem delijo, ampak stališče splošno je, da je konoplja tudi industrijska konoplja, to se pravi tista, ki ima manj kot 0,3% THC-a, prepovedana. Industrijsko konopljo je sicer dopustno gojiti na podlagi dovoljenja ministrstva za kmetijstvo, okolikor pa tega dovoljenja nimaš, gre za prepovedano drogo. Tako da težava, ki smo jo, ali pa ki jo zaznavamo pogosto v praksi, je, da ravno zaradi te zakonodajne ureditve konoplje zastajajo tudi tisti vidiki raziskav, ki bi bili zelo pozitivni. Tukaj mislim predvsem raziskave v medicinske namene, raziskave v, na področju industrije, kjer sami znanstveniki, ki se v Sloveniji ukvarjajo s tem področjem in moram reči, da jih je kar nekaj, pravijo, da imajo enostavno težave, da se bojijo upravljati raziskave, ker nikoli ne vejo točno, kaj lahko, če se ne smejo, katero dovoljenje je treba pridobiti, ker področje nam reče res, bom rekel, zelo nejasno urejeno, zelo konfuzno in to je po moji oceni eden od zelo pomembnih vidikov, da bi se zakonodaja modernizirala, da bi se približali nekaterim državam, ki so že šle v to smer, tukaj lahko morda omenim Nemčijo, Kanada, Švica, če naštejem samo nekaj, če pustimo ob strani za določene države v Združenih državah Amerike, ki so že šli v po tej poti, ker so ugotovili, da ureditev, ki je, kot sem rekel, večino izvira ta ureditev iz leta 61, kar pomeni, da je dokaj staro, od takrat so bili enormni napredki na področju znanosti, nove ugotovitve, ki dajo oziroma kažejo konopljo v novi luči in zato bi bilo potrebno, da tudi v Sloveniji to zadevo uredimo, da bi, bom rekel, omogočali tako lažjo dostopnost za paciente, lažje raziskave in ne nazadnje, s tem bi zagotovili varnejši izdelek za uporabnike. Gospod Krek. Lejte, konvencija govori o kanabisu, ne govori o konoplji. Mi smo to malo po svoje prevedli. Ne? In mi moramo vedeti, da to, kar je govoril kolega, proizvodna industrijske konoplje je konopla. To je konopla. Smo jo uporabljali za vrvi in tako naprej. Kanabis je pa tista rastlina, ki ima take cvetove, kot je tukaj zadnji vidite, in ima visok THC. In to regulira jo mednarodne konvencije. Medtem, ko industrijsko konopla je pa, so je delali v Jugoslaviji, v Pomorju, so naredili bazene in je bila cela industrija postavljena. Jaz sem enkrat, ko sem letel iz Bruslja z ministrom za kmetijstvo, sem ga prosil, če bi lahko kompletno ta sistem od semena do proizvodne klobuka, a ne, vzpostavili spet ponovno nazaj, ker je država bila tista, ki nam je to ukinila, a ne, in je to postavila kot ilegalno zadevo in tega nismo nikoli še doživeli. Zdaj se kmetje sami matrajo, ne, da neko proizvodno postavljajo, kar pa ni lahko. Ne, in je tudi doskrat se naša konoplja pravzaprav prodaja za dva bila, dva črna v Avstriji ali pa v druge predele, ne, kar mi bi pa lahko to sami imeli zelo dobro proizvodnjo. In nekako mi se v to ne damo in te dveh stvari ne ločimo. Ne. Če bi mi začeli govoriti o kanabisu, to je v tej, bi potem o konoplji čisto drugače govorili. V te taksonomije pač nismo sprejeli in zato zmečemo zdaj vse v en koš, ali en uporablja kanabis, en uporablja konoplja in je v bistvu v naši
v našem krogu je konoplja enako kanabis, pa ni, ne? Gospa Lah Turinšek in potem še gospod Friško. Ne, jaz bi samo dodala k temu, da pravzaprav danes je na tržišču vsaj nekih 100 vrst, različnih vrst konoplje, ki so nastali z križanjem pravzaprav. Križanje je bilo za več namenov. Veliko so križali različne vrste konoplje, razen za to, da bi pridobivali več THC-a, drugi spet, da bi ga bilo manj. In klasifikacija, kot je dovoljeno, nedovoljeno, je danes 0,03 ali pa 0,02, odvisno od države, v kateri smo, procentov THC-a. THC je edina substanca, edina organska spojina okrog 500 spojin, ali koliko je že v sami rastlini, ki nikakor niso zasvojljive, niso droge in sploh nimajo psihoaktivnih učinkov. Deloma ima tudi CBD, to je drugi vrste kanabinoide. THC je tisti, ki je najbolj zasvoljiv zaradi receptorjev, ki jih ima v možganih. Medtem ko CBD receptori, to je drugi kanabinoid in tak je tudi najbolj uporabljen v raznih vrstah zdravljenja. Ti receptori so v več celicah v človeškem telesu, tudi predvsem v imunskem sistemu in tako naprej. Tako da tukaj je cel spektr te vrst rastline, ki se uporabljajo v različne namene, tako v zdravstvu, kot tudi druge. Gospod Friškovec. Ja, jaz sem se morda želel sam navezati na to, kar je gospod Krek povedal. Ja, težava, ki jo jaz vidim, je v tem, da midva se povsem strinjava, da bi mogli jasno ločiti med tema, gre za tako imenovano industrijsko konopljo ali za kanabis. Težava je, da je, kot sem rekel, pri nas na seznamu prepovedanih drog vpisana konoplja kot rastlina. Kar pomeni kot taka in tudi recimo stališče našega vrhovnega sodišča je, da je irelevantno z vidika, bom rekel, prepovedanosti dejanja, ali gre za industrijsko konopljo, ali gre za, bom rekel, klasično konopljo marihuano, da je prepovedana posest obeh. Tako da zato se strinjam absolutno z vami, da bi bilo potrebno zadevo urediti, boljše urediti, da bi se preprečali take težave, do katerih potem prihaja. Pa komisija spopla birokracija, ne? Pa je naredila vsa ta pravila, dodatna pravila. Zdaj, mene najbolj jezi pri vseh teh vaših pravnih zadevah, da se interpretira. Imaš 10 pravnikov pa 20 interpretacij, a ne? In to je najhujše, a ne? In za nas, ki smo terapevti, je hudo, ker naši pacienti trpijo, ker ne vejo, da je kanabis uživalo ali kaj drugega, ne? In tudi v industriji, ne? Vi se sam spomnite človeka v Pomurju, ki je prvi zasadil konopljo, pa so ga zaprli, ne? In smo ga potem rešvali na vse mogoče načine, da je prišel ven, a ne? Se še sam ne ve, kdo je vse bil zadi, a ne? Da se potem stvari so se rešile. In smo potem začeli prvi pravilnik, ki je bil napisan za gojenje konoplje, imel 4 metre visoko ograjo za kamerami, ne? Okolj, ne? To se mi smo od tistega, ne, zapora za konopljo prišli zdaj, da lahko pač posadijo na travo, na travnika, ne, oziroma na nivo, ne. Zato je ta, tako kot ste vi rekel, ja, zakonodajo je treba na novo redefinirati in se fajn potruditi, ne, da bomo tako naredili, da bom življenjska, da bomo lahko z njo živeli. Ker, a veste, najhujše je to, ne, da imam jaz pacijenta, ko mu moram zdaj, kako noplo kadi, moram na 3 mesece pisati poročilo sodišču, ne, ki pač mi je poslalo in tako naprej. Ne. Mi pravzaprav z neko prisilo zdravimo ljudi, namesto, da bi zdravnik pa ne more s prisilo zdraviti. Zdravnik ni zato, da izvaja nasilje nad ljudmi. On je tam zato, da z ljudmi govori, jih pripravi zato, da se bodo pozdravili brez prisile. Ampak pri nas je tako narejeno, ne, da se takoj prisilo notri takne, pa nam spet z neko interpretacijo, ne, sodišča in tako naprej. Ne. Tako da je bom rekel, po svoje si sami sebi delamo toliko težav, da se potem sam s težavami ukvarjamo, ne pa da bi se ukvarjali s tistim, kar je problem. Vsi trije ste nekako naredili ločnico med marihuano in ostalimi drogami.
Gospa Lah Turnšek, vi ste prej spregovorili o zdravilnih učinkih droge, kot je marihuana, in pa tudi o nekaterih drogah, ki imajo škodljive učinke. Bi to morala biti mejnica med temi, katerimi so prosto dostopne, in tistimi, ki niso? Ja, mislim, da je to zelo dobra ideja, skratka, da bi ločili med drogami, ki nimajo nobenih zdravilnih učinkov, tukaj govorim tudi o alkoholu, govorim tudi o nikotinu in tobaku, medtem ko, ki so popolnoma dovoljeni, tukaj ni nič prepovedanega, medtem ko na drugi strani je konoplja kot rastlina definirana kot droga. In seveda, zato je tudi njena uporaba temu primerna. Predvsem pa je njena uporaba zelo pomembna v medicini. Ko govorite o pacijentih in zdravljenju in tako naprej, govorim jaz o tistih pacijentih, ki pravzaprav potrebujejo konopljo za svoje zdravljenje. Kanabinoidi, terpeni, flavinoidi in druge snovi, ki jih je v konoplji veliko, zdravijo v kot posamezni ali kot mešanica veliko različnih bolezni. Pa če bi se omejila samo na kanabinoide, so tukaj predvsem bolezni, ki so povezane z nevrodegenerativnimi spremembami, predvsem z rakom, tudi tukaj je zelo, zelo močen terapevtski učinek, seveda odvisno od kanabinoidov, od mešanice in za določene vrste raka. O tem raziskave potekajo in pravzaprav eksponencialno naraščamo, tako da jih pravzaprav komi sledimo. Seveda v prakso se vsaj pri nas ne prelivajo. Gospod Friškovec, kaj pa pravzaprav pomeni legalizacija marihuane? Kaj to pomeni v praksi? Ja, ravno tukaj sem želel skočiti. Se pravi, ne gre za legalizacijo v smislu, da bi bila zadeva prosto dostopna vsakomur. Gre za dekriminalizacijo in za regulacijo. Se pravi, zadeva tudi vse države po svetu, ki so, pravno uredile status konoplje, niso te naredile prosto dostopne. Jasno je določeno, kdo ima lahko dostop do konoplje, mladoletnikom seveda tak dostop ni omogočen. Jasno je določeno, kje se lahko kupi, kdo lahko to kupi, kdo konec koncev lahko to prideluje, pogoji za uvoz, izvoz. Te stvari so določene. To se pravi, gre za ureditev, ki dosega ali pa je vredna raziskav, status raziskav, ki so v današnjem času. Tukaj bi morda poudaril, da kaj je, večina držav, ki je uredila pravno področje konoplje, pravijo, da so stremeli k temu, da se zaščiti mladostnike, da se jim onemogoči dostop do prepovedanih drog in da se zagotovi boljšo kvaliteto izdelka za uporabnike. Ker vedeti moramo, da danes izdelki, ki jih dobimo na črnem trgu, pogosto vsebujejo učinkovine, za katere ne vemo, da jih vsebujejo, da vsebujejo težke kovine, stvari, ki so za uporabnika nevarne. Drugi vidik je, če zadevo reguliramo in rečemo, konoplja se lahko prodaja v zato namenjenih prodajalnah, ali so to zdaj lekarne ali drugačne prodajalne, te prodajalci potem preverjajo, kdo to kupi. Nekomu, ki prodaja konoplja na črnem trgu, je vseeno, je proda nekomu, ki je star 14 let ali pa 15 let, medtem ko, če bomo zadevo uredili, potem bomo avtomatsko zmanjšali črni trg in seveda zaščitili mladostnike. Gospod Krek, pa mislite, da bi legalizacija marihuane potem vodila v postopno legalizacijo tudi ostalih drog? Jaz besede legalizacije ne maram, ker je tako posplošena, da ni eksaktna. Zato jaz mislim, da mora vsaka droga biti po svoje regulirana v skladu z njenimi učinki, pozitivnimi, negativnimi in tako naprej. Poglejte si, benzodiazepini so tudi ena taka zadeva, ki jih zelo veliko pišemo, in so regulirani. Ve se, koliko daš, kdo je proizvodjalec, kaj in kako. Zatega jaz sem zagovornik regulacije. Ker ko vi legalizirate ali pa ne legalizirate, sta samo dve, da, ne.
Ko pa imate regulacijo, imate pa več stopensko, ne? Pa lahko jo prilagajate, skozi prilagajate. Tudi zdaj se vidi, ne? V državah, kjer so šli v novo regulacijo, vsako leto nekaj novega naredijo, ne? Pa dodajo še nekaj zraven. Tako da ta legalizacija je v bistvu političen termin, a ne? Ki dela tudi škodo, ne? Tukaj na tem področju. Regulacija je tista, ki jo pa lahko zakonsko delamo, ne? Lahko je tudi kulturološko delamo, ne? Da postane ena droga bolj prisotna v populaciji in se populacija nauči z njo živeti. Recimo, veste, en sultan je pobil okoli 50 tisoč ljudi, ko se je odločil, da ne bo več kave kuhal, ne? To leta, ne vem, tam v 16. stoletju. Ne? Danes pa to pijemo, ne? Brez problemov, ker smo se navadili na kavo, ker je to del rituala in tako naprej. Ne? In piše to, ki je dobro, to je slabo in tako naprej. In tudi, ne vem, zdravniki svetujemo časi, kavo ne pita, ne? Kavo pita. Tako, a veste, tako je, počasi dobivajo potem te rastline svojo domovinsko pravico, no? Ki se je že nekoč imele, ne? Pa se je potem zgubile, potem so po vsaki civilizaciji nekaj pridobile, nekaj zgubile in zdaj smo mi na vrsti in to je tako, veste, kot morate gledati zgodovinski prehod. Mi smo na eni točki te zgodovine. Ne vemo, kaj bo čez 500 let, ne, s konopljo, ali bojo še uporabljali na bojo, ne. Ampak mi smo na tej točki, ne. Kako, ampak moramo pa tako delati, da lahko živimo, no. Mislim, popoln nesmisel je, no, da z represijo preganjamo ljudi, uporabnike, ne, to je drugače pa je treba vedeti, ne, okrog konoplje njenega zdravilnega učinka, ne, so države, recimo Izrael, ki je zdaj zelo popularen v tem trenutku, tam imajo v domovih za ostarele konoplja in naključnih zdravil, pa ne uporabljajo spaval, 2-3 diha zvečer konoplje in napol zaspijo, ne. Pa to mi tudi moji pacienti povejo, da če pokadijo malo konoplje zvečer, 2-3 dihe, potem lahko ponoč lepo mirno spijo. Če pa preveč pokadijo, pa je burna noča. Ne? To se pravi, se da ukomponirati to substanco in to rastlino na način, da je nam koristna. Mi bi mogli to delati. Kdaj nam je koristna in kako to zreguliramo, da bo koristna. Ne? Da bomo lahko od nje nekaj imeli. Ker je škoda, ker je izredno vsestranska, ne? Res deluje na mnogo, mnogo bolezni. In še ena stvar je, vi morate vedeti, mi imamo v celem telesu kanabinoidne receptorje. In te kanabinoidne receptorje, če imamo insuficienco teh receptorjev, oziroma premalo, če imamo premalo kanabinoidov v telesu, potem moramo pač prinesti od zunih. In zaradi tega tisti, ki in to paše zelo dobro, mogoče ima pa premalo, ne, tega v svojem telesu, ampak potem pa grejo preko meje. Ne, to se pravi zregulira, da bojo uporabljali kot zdravilo, ne da jih bo zavedlo v odvisnost. Ne. Gospa Lah Turnšek. Me veseli, da ste omenili endokanabinoidne receptore in endokanabinoidni sistem. In seveda prav Izrael je bil tista država, kjer je Rafael Mešulam prvi v 60-ih letih ugotovil, prvič, da so receptorji v našem telesu za rastlinske kanabinoide in drugič, da so ti receptorji tukaj, malo kasneje, da so ti receptorji tukaj zaradi lastnih naših kanabinoidom podobnih substanc, ki se vežejo na iste receptorje, skratka, zelo pomemben fiziološki sistem, endokanabinni sistem, ki je lahko vzrok, kot ste tudi omenili, različnim boleznim. Po drugi strani pa ravno z konopljo lahko te bolezni tudi zdravimo, seveda moramo ta sistem poznati. Kar pa mene zelo žalosti, pravzaprav, da pri nas v Sloveniji zdravniki večinoma zavračajo konopljo kar a priori, ne da bi se sploh potrudili razumeti, vedeti, kaj je to endokanabinoidni sistem in res slediti svetovni literaturi, ki je danes predvsem v Ameriki, pa tudi Kanadi, Avstraliji, kjer je pravzaprav, rečemo, legalizacija konoplje, da povem,
tako pač nestrokovno, da seveda bi naši bolniki lahko tem zelo pridobili, če bi se pravzaprav zdravniki, pa že medicinci, že študenti medicine s tem seznanjali in to tudi privzeli v svoje načine zdravljenja. S tem bi seveda onemogočili črni trg, o katerem je bil prej govora, ki je nedopusten in z več stališč, predvsem s tem, kako škodi bolnikom. In statistike kažejo, da kar 80% onkoloških bolnikov jemlje kanabinoide na črnem trgu, ker jih pač ne zdravijo ali jim odsvetujejo zdravljenje ali pa nekateri celo priporočajo, vendar spet ne vedo, kaj kupijo. Tako da to je nujno treba urediti in moje mnenje je, da konoplja kot rastlina ni droga. Gospod Kreg, potem pa gremo na kratko glase, preden nadaljujemo. Jaz sem hotel samo to povedati, ne, da smo leta 16, 5 zdravnikov nas je bilo, da smo eno hudo bitko pelali skozi zbornico in potem skozi parlamentarni odbor za zdravstvo, kjer smo, moram rekel, kar veliko energije vložiti za to, da je ta parlamentarni odbor na koncu seje naložil ministrstvo za zdravje, da uredi pogoje za zdravljenje z konopljo. Potem je bila urejena farmakopeja, vse predpisi so urejeni, zdaj manjka samo pogumnih zdravnikov, ki bi se lotili tega posla in bi začeli delati test. Predvsem računam na mlado generacijo, da bo to prevzela in da bo to začela pelati, ker starejši so indoktrinirani, a veste, so leta in leta poslušali, da je to nekaj najhujšega v življenju in zdaj rabijo veliko časa, da bojo preklopili na nekaj drugega. Tam nad bi pa mogoče to hitreje in trenutno so vsi pogoji, lahko napišeš recept, lekarna zrihta in vse se da narediti. Ampak ni enega unga, glavnega poriva, ki bi naredil. Jaz ne vem, kaj še. Mislim, meni je škoda, no, ker mi smo takrat, to je zdaj že 6 let, 7 let, ne, potem. Če samo pripomnim, pravzaprav se ne da dosti, kaj ti zdravniki ne predpisijo te recepte. Komplicirano je dobiti sploh ta uvoženi CBD, THC v lekarnah, ki jih komaj najdeš in tako dalje. Skratka, v teoriji bodo trdili predstavniki oziroma zagovorniki današnje trenutne zakonodaje, da je vse dovoljeno, da je vse regulirano, ampak vendarle je tako težko v praksi dostopno. Celo raziskave so strogo nadzorovane, kakor da bi imeli, ne vem kako, strupene toksične snovi v svojem laboratoriju, to vem iz lastnih izkušenj, ko smo delali na tem, na učinku kanabinoidov, na rakave celice, da je bilo in istočasno laboratorij imel ogromno strupenih toksičnih snovi drugih vrst kemikalij, ki smo uporabljali pri eksperimenti, da je to pravzaprav nedoumljivo, ta strast pravzaprav prepovedi konoplje in THC. Spoštovani gostje, najlepša hvala za zdaj. Dragi gledalci in drage gledalke, čas je za kratke oglase. Dragi gledalci in drage gledalke, dobrodošli nazaj v oddajo Signal, kjer so v sredi zelo zanimive razprave o drogah in marihuani. Gospod Friškovec, kje pa vi vidite največji družbeni problem drog? Jaz mislim, da je največja težava v neki negativni stigmi, ki se giblje okrog drog. Mislim, da je ta stigma posledica dolgoletne prohibicijske politike, pomankanja znanja. Tukaj moram reči, da tudi, kolikor sem jaz uspel govoriti z zdravniki, ki pa v Sloveniji pozitivno oziroma imajo pozitivno gledanje na to in tudi s pridom uporabljajo konopljo za zdravljenje. Recimo na pediatrični kliniki zdravijo najtežje oblike epilepsije pri otrocih z konopljo, da priznavajo zdravniki sami, da imajo premalo znanja na tem področju. Kar je seveda posledica tega, da v teku študijskega procesa na medicinski fakulteti nič o tem ne slišijo, tudi v, bom rekel, postopku specializacije se o tem nič ne naučiš in potem je seveda vsak
posameznik prepuščen samemu sebi, da bi se sam izobrazil na tem področju. Tako da po moji oceni je eden od pomembnih vidikov, ki ga moramo upeljati oziroma za katerega je potrebno poskrbeti, je tudi to, da bi se zdravnike izobrazilo, kot je dr. Krek omenil, da bi potem znali bolje pomagati svojim pacijentom, kajti študij in raziskav je, kar sem laično tudi naredil manjši pregled, in te literature je ogromno. Tako da, če se vzameš čas, če se poglobiš, znanje je na voljo in se ga lahko pridobimo. Kaj pa mislite, kam bi država morala osredotočiti več denarja in se bolj osredotočiti v preventivo, da sploh ne pride do uporabe drog oziroma posebej škodljivih zdravij ali v rehabilitacijo tega, gospod Krek? Tukaj ni ali. Tukaj je vse in. Država mora imeti celostni program, v katerem je tudi konopla, ne? Ampak to mora biti celostni program obravnave odvisnih, ki mora se začeti od šole za starše pa do, bom rekel, vrhunskih teh hospitalnih programov za zdravljenje odvisnosti, ne? Če govorimo že o tem. Ne? Tako da ni tukaj, boš več dajal v rehabilitacijo, boš dal več v preventive. Vse moraš pofurati. Vsi ti delčki morajo biti skupaj sestavljeni in morajo tvoriti celoto. In v mesti tudi še raziskave morajo biti, ne? Pa pedagogika, izobraževanje in tako naprej. In če imaš to vse postavljeno, potem je sistem postavljen, sistem deluje. Če pa manjka en delček, ne? Ali pa če daš več denarja v en delček, pa v drugega manj, potem narediš disbalans sistema in potem imaš problema. Ne? Takoj. Gospa Lah-Turenšek, vi ste malo že spregovorili o tem. Kaj pa je pravzaprav razlika na telo pri uporabi nikotina, alkohola in pa marihuane? Ja, razlika je ogromna. V prvi vrsti pri alkoholu, naprimer, je sproščanje, kmalu pa preide nadaljna uporaba lahko tudi do agresivnega vedenja in seveda do odvisnosti. Odvisnikov do alkohola je pravzaprav po mojem laičnem gledanju največ in seveda zaradi tega, ker je to dovoljena droga. Droga je nevarna v tem smislu, da po pitju alkohola postane človek lahko agresiven. Vidimo, koliko je nesreč avtomobilskih zaradi agresivne vožnje pod vplivom alkohola in tako dalje. In seveda tega pri konoplji ni. Pri konoplji je sedativ, pravzaprav pomirjevalo. In zaradi tega ljudje prej zaspijo, kakor bi recimo povzročali kakšno nesrečo. Skratka, smrtnih primerov od konoplje ni, od alkohola pa zelo veliko. Skratka, tako je tako osebni, kot družbeni problem. Konoplja pa tega ni zaznati, predvsem seveda v današnjem času, ko je vse skupaj prepovedano. Alkohol pa ne. Razumem tudi, da je nikotin oziroma tobak neke vrste je droga in ga tudi omejujemo dostop mladostnikom in tako dalje. Čeprav tako nikotin kot alkohol in seveda tudi kot konopljo, marihuano, travo, kakorkoli že temu rečete, lahko dobijo tudi mladoletniki. In tukaj je problem, ki ga je treba rešiti in seveda ne samo regulacija, treba jo tudi izvajati. In to je pri nas, saj, kar se tiče recimo alkohola pa mladoletnikov, se ne izvaja. Ko govorimo v družbi o uporabi marihuane, se velikokrat pojavlja strah in argument, da uporaba marihuane potem vodi v uporabo tudi drugih močnejših in zdravju škodljivih snovi. Je tak strah utemeljen po vašem mnenju, gospod Friškovec? Ne, po mojo oceni tak strah ni utemeljen in po mojo tak strah temelji na napačni percepciji oziroma na napačnem gledanju posledic, vzroka in posledice. Dokolikor bomo vprašali odvisnike od, rekel, trdih drog, recimo heroina, ali ste na začetku poskusili konopljo, bomo verjetno dobili odgovor nekje 90%, da ja. Zdaj seveda na podlagi tega narediti zaključek, da konoplja vodi v uporabo trdih drog, je napačen. Pravilno odgovor na to bomo dobili oziroma pravilno odgovor bomo našli, če bomo pogledali, kakšen odstotek uporabnikov konoplje je istočasno uporabnikov trdih drog.
Tukaj bomo pa videli, da je tukaj morda 2-3 odstotke, kar pomeni, da konoplja ni tista, ki vodi v uporabo trdih drog. Novejše študije pa kažejo celo, da je obratno. Se pravi, da je konoplja neke vrste izstopna droga, ki jo uporabniki trdih drog uporabljajo za, bom rekel, lažji prehod oziroma za lažje odvajanje od odvisnosti. Ja, tukaj bi samo pripomnila, da je prav statistika v ZDA pokazala, da v zadnjem obdobju, ko so tudi že sprostili zakonodajo uporabe konoplje kanabinoidov, je pravzaprav uporaba opoidov močno upadla. In tudi pri bolnikih, kjer opoide uporabljajo v zadnjem stadiju za paliativo, se danes uporablja konoplja in je tudi mnogo manj, ne bom rekla zasvojljiva, ampak se lažje nekako prenaša in je bolj uporabniku ali pa pacijentu prijetna kakor opoidi. Gospod Prek. Ja, jaz bi sem to dodal, ne, to je vse res, kar ste povedala, ampak en element pa je tisti, ne, ki potegne lahko še ostale droge zraven. To pa je, da so preprodajalci isti. Ne. Preprodajalci so isti za konopljo in za ostale droge. Ne. In njim ni interes samo konopljo prodajati, ampak še kaj drugega. Ne. Imajo večji asortiman. In tukaj noter je pa tista pot, kjer se lahko sreča človek z heroinom pa z ostalimi substancami, ne? Ker začne se z travo nekaj, ne? Tako že easy, ne? Z eudobit, potem pa ta isti dealer, ko vidi, da je on že kar fajn navezan na travo, mu ponudi še ekstazi ali pa metamfetamine in tako naprej. Problem je ta, da se nahajajo te uporabniki konoplje v istem krogu. Če bi pa oni imeli trgovino, kamor bi šli, ali pa lekarna, kamor bi šli, se pa tam ne bi srečevali z njimi. Ne? Tako da je to tudi ena izmed pomembnih, bom rekel, regulacij, da ločeš te, bom rekel, skupine in zato imajo coffee shope, ne, na Nizozemskem, ker so pač oni so takrat, ki smo govorili mehke pa trde, ne, so dejansko konopljo ločili od ostalih drog in so na ta način ljudje so konopljo dobili in so jo uporabljali, niso pa tam dobili še ostalih stvari. Ne. Pri nas pa že zdaj, ne, na šanku dobiš kar češa. Ne. No, ko govorimo o dostopnosti do marihuane, zadnja raziskava v Evropski uniji kaže, da je približno 3/4 mladih pod 35 let že probalo marihuano, kar ti nekako pove, da jo lahko vsak dobi kljub temu, da ni legalnih prodajaln v Sloveniji. Zato je potem sploh smiselno, da tega ne reguliramo, da tega država ne prodaja, če pa v praksi jo vsi, ki jo želijo dobiti, dokaj enostavno pridejo do nje. Gospod Friškovec. Ne, ravno ta argument, ki ste ga navedli, tisti, ki potrjuje to, da prohibicija očitno ne deluje. In seveda posledično ni smiselna. Kar je potrebna regulacija. Regulacija, ki bo zagotovila, kot sem prej omenil, kdo ima dostop do tega in predvsem, ki bo zagotovila kvaliteto samega izdelka. Tukaj, bom rekel, Slovenija na rabi, če lahko rečem, odkriva tople vode, lahko se ozremo po državah, ki so to zadevo že uredile. Recimo, eden tak lepih primerov je Kanada. Pri njih je oktobra, mislim, da minilo 6 let, odkar so uredili konopljo tudi za rekreativno uporabo med odraslimi in vsako leto izvajajo raziskave, ki, bom rekel, predvsem spremljajo učinke konoplje kot take na družbo, kot v celoti. Eden od zelo povednih rezultatov je to, da je približno 70% ljudi priznava, da svojo konopljo sedaj kupuje iz, bom rekel, legalnih virov, kar pomeni dvoje, da kupuje izdelek, ki je varen, za katerega je preverjeno, kakšna je sestava, in drugo, da je 70% ljudi nehalo kupovati izdelke na črnem trgu, kar pomeni, da smo mi posledično zmanjšali črni trg. Sredstva, ki jih država od tega pobere, se lahko namenjajo
v preventivo, v vzgojo mladih, v izobraževanje. Tako da regulacija ima nedvomno pozitivne učinke in mislim, da bi Slovenija mogla to izkoristiti. Zdaj, če se malo premaknemo stran od marihuane, vedno več je govora tudi o sintetičnih drogah. Kaj pravzaprav je to, gospod Krek? Ja, sintetična droga se praviloma naredi umetno v laboratorijih. Ampak to v laboratorijih, ki so skriti, ki so nenatančni, kjer delajo na hitro in kjer je marsikaj noter. Ne? Tako da tablete, ki jih pobiramo po terenu in potem analiziramo, so vedno še primesi noter. Ne? In druga stvar je, da pri vseh teh sintetičnih drogah nikoli ne veš, kakšna je koncentracija. In smo imeli tudi že smrti zaradi tega, ker so se ljudje predozirali. Pri sintetičnih drogah je pa še ena stvar, moramo vedeti, a ne, kokain, sintetične droge, te psihostimulansi so v tem trenutku in zato, ker so ljudje na koncu z močmi in jim dajo konc tedna en tak polet, ne, neko nagrado, ne, kaj sicer ne dobijo, cel teden v službi garajo, se počutijo, bom rekel, nič, ne, in potem jim te droge dajo empatijo. Ne, veselje, občutek, da se družijo, da so del skupine in tako naprej. In je v bistvu tipične droge, te sintetične droge so tipične droge, ki so odgovor na družbeno realnost, ne, v kateri živimo. Ne, in za tega so, jaz sem že rekel, če jih ne bi bilo, ne, bi jih mogli narediti, ne, da bi ljudje lažje preživeli. In seveda so strici z novci to hitro pogruntali in to preprodajo na veliko. Ne? In se, predvsem Severna Evropa je zelo obremenjena s tem, pa Češka, do Češke, pol dol se pa stvari bolj na marihuano pa na heroin vržejo. Ampak dejstvo je, da sintetične droge so nekaj, kar bodo vedno nove in nove in nove. Mi sicer ugotovimo sintetično drogo, prepovemo, ampak nastane že spet nova. To je to. Druga velika skupina, bom rekel, sintetičnih drog, ki pa niso dejansko sintetične droge, so pa zdravila. In tukaj so opijatna zdravila in ostala zdravila, ki se na veliko uporabljajo. A veste, jaz imam pacijente, ki jemlje neka zdravila iz Beograda, ki se mu trga, blackout, do zjutraj ne vejo, kje hodijo. Ne? In so te zdravila so zelo popularna, tudi v tem trenutku se pocen dobijo. A veste, daj, vrah je o tema, ne? Da vi za eno tableto tako date 6 evrov, če pa rabite 3 pire spiti, morate pa 15 evrov imeti, ne, ali pa še več. Ne. To se pravi, te sintetične substance so toliko pocen, a ne, da premagujejo alkohol, a ne, in vse ostale droge, zato ker potem se jih lahko skrije, a ne, in tako naprej pa zelo hiter tudi mine njihov efekt, tako da priješ domov že lepo obdelan in urejen. A ne. In tudi tako da te nove sintetične droge so pravzaprav hit te civilizacije v tem trenutku, ne? In odgovor na družbo. In tukaj šele vidimo, ne, kako je pomembna ta povezava med družbo in med drogami. Ne? Droge so, a veste, ko pa bojo rabili ljudje več heroina, bojo pa heroin furali. Ne? Kokaina, pravi, da imamo že banane v prahu, a ne, tako, ko pridejo iz tujine, a ne. Kokaina je ogromno. Moji pacienti dobijo kokain v 5 minutah, če ga hočejo. Ne. To se pravi, je ponudba obupno visoka in tudi agresivna, a ne. A veste, tako da in zdaj, če govorimo še o temni plati meseca, a ne, to je pa ta odvisnost in ta, bom rekel, trpljenje človeka, ko imamo zdaj pacijente 55 let stare, 60 let stare, zato, ko smo jih na metadonu držali gor, ki nimajo ne sociale, ne, mislim, ne penzije, ne prostora, ki je živeti in tako naprej. To je pa ta tragedija, ki jo poprinese sabo odvisnost, a ne, ki je pa problematična tudi zato, ker je stigmatizirana. Ne.
Jaz sem tudi stigmatiziran kot zdravnik njihovo, ne? Tako da je to jasno, ko bili dan. Zato me tudi napadajo, tako ali pa drugače, nisem se to že navadil. Ampak je, oni so stigmatizirani, ker uporabljajo in kamarkoli. A veste, za pobiranje smeti je to ne sme človek biti na metadonu. Mislim, to je nemogoče. V Ameriki leti za cestno, a ne? Dobi licenco, da lahko s cestno leti, pri nas pa smetino more pobirati. A veste, ampak ne zato, ko on ne bi zmogel, ampak zaradi te presnete stigmatizacije in porivanja teh ljudi na obrobje, kjer umirajo v šotorih z gnilimi nogami in tako naprej, sem to se videl. Jaz to zdaj ne govorim na pamet, ne? To je moje življenje tako, ne? Da sem z njimi delal pa živel, ne? Tako da jaz mislim, da se je zelo velika krivica tem ljudem dela. Ne? Zdaj se odprejo tudi pomembno temo o tem, zakaj ljudje uporabljajo droge, predvsem mogoče te sintetične droge, ker se ne znajo povezati z družbo, tako da tukaj je mogoče še nam manjka psiholog, da bi razložil še ta vidik in mogoče tudi vidi, kaj lahko država tukaj naredi, da potem sploh ne pride do uporabe teh drog, ki imajo škodljive učinke na naše telo. Ampak sedaj pa še vaš komentar, gospa Lahturnšek, na sintetične droge. Ja, tukaj nimam kaj dodati. Vse je bilo jasno povedano, kako nastajajo, sproti nastajajo in kaj je tukaj kot država potrebno narediti. Potrebno je pravzaprav pogledati, kje je ta črni trg, kdo je ta črni trg. Vsaj pri nas, to so gotovo znani preprodajalci. Tem zasvojencem so prav gotovo znani, če lahko dobijo nekaj v 5 minutah. Zakaj država tukaj nič ne naredi? Zakaj politika ne uredi in ne pogleda pravzaprav, kdo je črni trg, kje je črni trg in ga ne preganja? Ker poznamo te ljudi, verjetno so znani tudi policiji, zakaj lahko črni trg obstoja? Če ne bi črni trg konoplje obstoja, potem najbrž bi ljudje le pritisnili pravzaprav na družbo, na državo samo, da naj pravzaprav uredi zadeve na drug način. Vendar se to ne dogaja. Črni trg obstaja. Ali to obstaja zato, kot sem videla, recimo, moja izkušnja, ko sem bila v Braziliji slučajno, pač na strokovnem, sem delovala nekaj časa v Braziliji, sem videla, da favele vzdržujejo pravzaprav bogataši in politiki in so povezani z njimi zato, da dobijo droge sami. To se pravi, tukaj je nekaj gnilega, no? Najbrž ne samo pri nas, ampak tudi pri nas. Ja, poleg tega, ko govorimo ravno o Južni Ameriki, je znano, da tudi nekatere države potem so povezane ravno z drogami, ker tukaj je vseeno ogromno denarja na tem črnem trgu. In potem preganjajo nekoga, ki ima si naredi tri rastline doma na vrtu, da bi si skuhal čaj ali pa karkoli ali pa tudi kaj drugega, da bi užival ali pa kadil svojo konopljo, ki jo pozna. In to je pa potem prepovedano, tako se ga zapre, kriminalizira in tako naprej. Ne. To je nesmiselno. To je morda eden od pomembnih vidikov, recimo, katerega, ki ga je mogoče vredno izpostaviti, je ravno tudi ta kriminalizacija uporabnikov konoplje. Recimo v ravno Kanada, kot primer ene, bom rekel, bolj liberalnih pristopov k ureditvi konoplje. Oni so naredili to leta 2018, da so v bistvu praktično, lahko bi rekli, če se spet uporabim, zaraz legalizirali konopljo, no, čeprav niso legalizirali, ker so regulirali zadevo. Pri njih je bilo pred sprejemom zakona približno 80% kaznivih dejanj in prekrškov z področja prepovedanih drog povezanih z posestjo konoplje. To se pravi, ljudje, ki so imeli konopljo v posesti zaradi sebe, ko so spremenili zakon, je teh takih, bom rekel, postopkov samo še okoli 12%, je pa na drugi strani 80% kaznivih dejanj in prekrškov povezanih z nedovoljenim uvozom in preprodajo prepovedanih drog. Kar pomeni, da smo mi posameznike, ki smo jih prej imeli v kazenskem postopku zaradi posest in tega odstranili iz kazenskih oziroma iz kazenskega postopka in na ta način tudi razbremenili državo, pravosodne organe. Taka zadeva ima ne nazadnje pozitivne fiskalne učinke. Moramo vedeti, da je preganjanje
rekel, praktično skoraj da bagatelnih kaznivih dejanj ali pa bagatelnih prekrškov z področja prepovedanih drog velik strošek, tako za policijo kot za ostale sodne organe, ne nazadnje tudi za zapore. In tudi to je eden od učinkov, ki ga ne smemo zanemariti pri tem, da se zadeva regulira. Ja, smo sredi zelo zanimive razprave in prav žal mi je, da jo moramo počasi prepeljati k koncu. Za konec zaprosim, da mogoče poveste še svoj zadnji komentar, morda kaj si želite videti v prihodnosti na tem področju. Začnemo z vami, gospod Krek. Ja, jaz bi se želel, da družba spremeni stališče pa pogled na odvisnike. To niso kriminalci, to so ljudje v največji življenjski krizi in bi jim mogli pomagati. To je prva stvar. Druga stvar je pa, da zakonodaja na tem področju je zastarela. Mi bi se mogli lotiti, to je obdobje enih 4 let, ne, da se stvari resno postavijo, ne, in da se potem na novo postavi regulacija na področju drog. In da se posodobi in da se uredi tako, da bomo pač živeli v eni sodobni zahodni državi, kjer ne bomo preganjali človeka, ki ima 1 gram heroina, mimo pa spustili kamion, ki ima 400 kil spodi v pritlažniku. Predvsem pa, ko jaz gledam te moje paciente, stari so 60-70 let, za te ljudi je treba poskrbeti, ne glede na to, kaj so v svojem življenju delali, so le ljudje in rabijo nek dom, neko bivališče, kjer bojo lahko v miru prečakali svojo smrt. Tako. Gospa Lah Turenšek. Moje področje delovanja pravzaprav so raziskave, razvoj, inovacije in tudi to je ob sedanji zakonodaji nekako neupoštevano oziroma tudi težko dobiš projekt, recimo naše raziskovalne sfere, to se pravi RRS, agencije, težko, pravzaprav zelo si tudi nekako te ljudje kar gledajo, konopljo raziskuješ. Ne? Tako, to so stvari, ki so nedopustne. Nasprotno, naša država, ki ima velik potencial v raziskovalcih, v velike laboratorije in vse, če govorimo samo o biomedicinskih raziskavah, bi te mogli podpirati. Prav tako tudi druge raziskave, predvsem inovacije v industriji, v novih tehnologijah, ki jih omogoča konoplja, v gradbeni industriji, v industriji baterij. Skratka, polno je teh raziskav, kjer bi lahko prosperirali, pravzaprav bi bili zelo uspešni lahko in vendar za to pravzaprav ni sredstev in jih nekako lovimo skupaj ali pa seveda želimo, pač privatne investitorje, želimo povezavo med zasebnimi firmami, ki jih imajo denar, da bi to, in pa seveda raziskovalci, ki žal moram priznati, kot slišim, zapuščajo predvsem mladi Slovenijo ali pa gredo tudi v industrijo zaradi premajhnih, pa rečemo kar banalno plač. Za konec je gospod Friškovec. Meni se zdi pomembno predvsem to, da ločimo na eni strani konopljo in, bom rekel, ostale prepovedane druge, ker bom rekel, jih ne smemo mešati, no, ker so, kot smo slišali danes, tekom tega pogovora. Gre za zelo različne substance, ene, ki imajo velik potencial tako na področju medicine, kot industrijske uporabljivosti in na drugih področjih. In na druge strani, rekel, droge, ki pozitivnih učinkov praktično nimajo. Tako da jaz si želim, da bi se morda ta distinkcija bolj jasno izrazila in predvsem, da bi se zakonodaja na področju predvsem konoplje modernizirala, uredila, da bi šli v korak z ostalimi državami, kjer so te, rekel, ta preklop že naredili, da bi se omogočilo raziskave na tem področju, da bi se omogočilo zdravljenje na tem področju in ne nazadnje, da bi se s tem, ko bi se zadevo reguliralo, poskrbelo za varnost uporabnikov, kar je tisto, kar je verjetno najpomembnejše.
Spoštovani gostje, najlepša hvala, da ste si nocoj vzeli čas in prišli v oddajo Signal. Hvala tudi vam. Drage gledalke in dragi gledalci, vam pa najlepša hvala za spremljanje nocojšnje oddaje. Glejte nas tudi naslednji teden, ko bomo spregovorili o Zahodnem Balkanu. Najlepša hvala in lahko noč.